tri leta smo poslušali, da dokazi obstajajo in da jih bodo predložili, ko bo prišlo do obravnave na sodišču. Prišlo je do obravnave na sodišču, na sodišče ni bilo ne gospoda Berglunda, ne dokazov. Tudi v pripravljalnih vlogah niso predložili nikakršnega dokaza, nasprotno. Tožene stranke se medsebojno obtožujejo oziroma zvračajo krivdo eno na druge. Odvetnik gospoda Berglunda trdi, da je tisti zaključek, ki ga je naredil oddaje, češ ne bi jaz podkupljen, samo logična posledica tega, kar je prikazano v oddaji in kar so povedali tisti, ki so v oddaji sodelovali. Ostali toženi iz oddaje pa pravijo, da niso trdili, da bi prihajalo do kakršnekoli korupcije v zvezi z mano, da so bilo to samo njihovo mnenje in ne trditve, in da na podlagi njihovih izjav ni bilo možno narediti takšnega zaključka.